Bila je zima, 3. decembra leta 1800, ko sem se odločil prijokati na svet. Mama Mina in oče Šimen sta tako dobila 3. otroka. Odraščal sem na širnih travnikih, ki so se razprostirali nad Ribičevo domačijo, kot se je reklo v naši hiši, ki je stala pod cerkvico svetega Marka v Vrbi na Gorenjskem. Stric Jožef me je vpisal realko v Ribnici. Rekli so, da sem zelo nadaren otrok, saj sem z lahkoto opravljal učne obveznosti. Zelo sem bil ponosen, ko so me vpisali v zlato knjigo kot najboljšega učenca. Bil sem iskriv in včasih tudi nagajiv. Ljubljana. Sanjal sem o velikem mestu, na
takratnem kulturnem središču naše lepe dežele. Pisali smo normalko Ljubljani in takrat sem prvič občutil slasti velikega mesta. Rad sem bral in se ukvarjal s tujimi jeziki, predvsem s klasično grščino in latinščino. Ko sem jezike že dobro vladal, sem začel prevajati tuje pesnike, ki so močno vplivali na moje kasnejše ustvarjanje. Kupido, ti in tvoja lepa starka, ne bo ta dalje me za nos vodila. Ne bom pel vajne hvale brez plačila, do konca dni, ko si romak Petrarka. Dovolj je let mi že napredla parka. Bil sem mlad, zaletal in družaben. V Ljubljani sem srečal nove prijatelje. Andreja Smoleta, Miho Kastelica, Blaža Krobata in Matijo Čopa. V Ljubljani je tihur, ki noč in dan žre knjige. Od sebe pa ne da najmanjše knjige. Črno kuto in postal duhovnik. Vendar... Ljubi starši, meni je prav zelo žal, da vam upanje vaše spolniti ne morem. Jak je bi bil od konca to vedel, kar zdaj vem to skusil, ker sem zdaj skusil. Tako bi jaz gvišno nikoli ne bi videl Duneja. Ali zdaj je prepozno. Zato, če vas bo kdo prašal, ali rajta kdaj nazaj k teologiji jeti, mu le recite, da te misli več nimam. Vaš France. Odšel sem na Dunaj. In zapisal na filozofijo, ki je bila pogoj za študij prava. Med študijem na Dunaju se je meni začela rojevati velika sla po ustvarjanju, pisanju. Ko sem tako sam sedel v svoji sobi, v tujem mestu, je nenadoma začelo vreti iz mene. Napisal sem svojo prvo pesem. Tekli so mladosti dni. Bilo nobenega po meni. Stara sem samičica, zarjuvena dvičica. Resneje sem se lotil pisanja. Imel sem občutek, da zmorem. Moja duša je bila polna neustavljive želje po pesnikovanju. Napisal sem nekaj pesmi, vendar sem jih sežgal. Nisem imel poguma. In Kopitar jih nikoli ne bi objavil. Minevala so leta in približeval sem se koncu študija, ko sem končno objavil svojo prvo pesem v Ilirskem listu. Fante zbiraš, si preuzetna, se šopiriš, ker si zala. Vari, vari, da priletna samka se ne boš jokala. Študij sem zaključil in se vrnil v Ljubljano. Matija se je zaposlil kot bibliotekar. Iskal sem svojo pot in pisal. Veliko sem ustvarjal. Prve
prvem zvezku Kranjske čebelice so objavili moj prevod Lenore, balado Povodni muž in Slobod mladosti. Trpi, če poka ti srce.